Urška, te jaz imam za vas krumšov gulaš, takšni fajn goste, kmečke. Krumplov gulaš sem spijala še domače kranjske klobase. Lejko bi jih tudi malo popekli na konci, ampak meni je fajn, da se vse skupaj na konci skuje. Najboljše, da si najprej pripravimo zelenjavo. Krompir olupimo in ga narežemo na tanke rezine. Čebulo čim bolj nadrobno sesekljamo, da se lepo razpusti. Česen narežemo in pa korenje na kolobarje. Potrebujemo približno 8 do 10 krompirjev, odvisno od velikosti seveda. Uporabimo krompir za kuhanje, ne za cvrtje. Na zaseki svetlo popražimo čebulo. Solimo, da se čebula hitreje razpusti. In med tem, ko se čebula praži, krompir narežemo na tanke rezine. Ko je čebula pražena, dodamo korenje in česen. Hitro tole malo popražimo, da česen zadiši in sprosti eterična olja, potem pa dodamo začimbe. Približno eno žlico začimb za golaž, eno žlico paradižnikovega koncentrata, 2 do 3 liste lovorjevega lista in približno 5 zrn popra. Vse skupaj premešamo, da se malo popraži in takoj zalijemo z vodo. Premešamo, da se začimbe razpustijo in dodamo krompir. In zalijemo še s toliko vode, da bo krompir celoten v vodi. Solimo. Tole kuhamo na srednje nizkem ognju približno 1 uro oziroma dokler krompir ne začne razpadati. Poglejmo, če je že kuhan. Evo, ko se krompirjev golaž takole zgosti in krompir razcveti oziroma razpade, lahko dodamo kranjske klobase. In kuhamo še približno 10 minut. Tole je kuhano. In došnje geste. In došnji tanjer. Zdaj pa vse naenkrat. Noro. Fantastično. Fajn se čuti zaseka, zato dajte uporabiti zaseko ali svinjsko masni kar olivno olje. Klobase se čutijo in ko krompir razkuhate, postane golaž tako fajn kremast. Res, noro dobro. Lepo, idemo gejst. Deca, idemo gejst!